I kar se da hitro predložite tudi naslednje predloge. Letos. Hvala lepa. Sedaj pa za 2 minuti gospa Kleva Kekovš. Hvala za besedo. Bančna unija je poglavitni element prihodnje ureditve Evropske unije. Kriza v območju evra nam je v zadnjih letih pokazala, kako nevarne so lahko težave bank za samostojnost in suverenost držav članic. Za reševanje bank si morajo namreč vlade držav članic denar izposoditi, kar seveda obremeni javne finance, socialne transferje in konec koncu javne storitve. Na koncu dejansko te za probleme bank plačujejo naše davkoplačevalke in naši davkoplačevalci. Bančna unija bi zato za začaran krog lahko prekinila tako, da bi reševanje bank iz nacionalne ravni prenesla na evropsko. Centraliziran nadzor v času, ko praktično vse evropske banke poslujejo preko svojih meja in nacionalnih zakonov, ne bi smel biti vprašljiv. Danes, ko se več držav članic spopada s saniranjem nacionalnih bančnih sistemov, vključno z mojo državo Slovenijo, menim, da je pravi čas za to, da Evropska unija stori prvi korak na poti k bančni uniji ter vzpostavi enoten nadzor nad bankami v območju evra. Je pa ključno, da se pri tem ne ustavimo. To je samo prvi korak. Poleg predaje evropske nadzorne vloge Evropske centralni banki. Hitro moramo potrditi in ustanoviti tudi skupen evropski sklad za reševanje bank v težavah ter vzpostaviti skupno evropsko jamstvo za vloge varčevalcev. Pomembno je, da novo bančno arhitekturo, ki jo prav sedaj postavimo na jasen, transparenten in predvsem na tak način, da bo vsem razumljiv. Potrebujemo trdne temelje te arhitekture, ki bodo preprečili morebitne prihodnje krize, katere si jih več ne želimo v Evropski uniji. Hvala. Muchas gracias, señora Kleva. Por 1 minuto, el señor Torvalds. Gospod Torvalds. Om bankunionen är en av de viktigaste besluten Europaparlamentet kommer att fatta. Bančna unija je ena najpomembnejših odločitev, ki jih bo v tem mandatu sprejel Evropski parlament. Številne banke.